Hej, se veš, vedno en korak spredi. Jaz sem Blaž Kričej-Režek in danes bom odgovarjal na 24 džunglinih vprašanj. Pa začnemo s prvim. Veš kaj, je bilo kar pestro. Velik časa sem bil na jahti kot captain in sem preplul celo Slovenijo, Hrvaško, skoraj še Grčijo. Udaril sem se na prst na jet skiju. Ne vem, kaj sem izdal, nekaj akrobacija, veš. Trudno imam svojo firmo in sodelujem z različnimi brendi. Pripravljam se tudi na lansiranje svojega osebnega brenda, za katerega me vsi že toliko nestrpno sprašujejo in pričakujejo hudijo in te stvari, pride zelo malo. Največ časa pa zdaj posvečam pravzaprav učenju, zato ker me čaka izobraževanje za poveljnika jahte 500 bruto ton. Čist iskreno, kada bi obrnil stikalo, a veš, kar naenkrat čez noč sem bil v tistem trenutku najbolj prepoznavna osebnost v Sloveniji in si lahko predstavljaš, kako je to. Šova? Najboljša stvar je bila to, da v bistvu nisem bil, kako bi to rekel, da se nisem v rabu ukvarjal z vsakdanjim življenjem in sem bil izoliran od vseh novic, od vseh družbenih omrežij, od vseh vsega stresa tega vsakdanjega življenja. Najslabša stvar pa je bila ta, da nisem imel dosti časa samim sabo, zato ker me je skozi mogel nekdo čuvati. Da ne bi pobegnil, vse veš, kako so te šovi. Najbolj nora stvar. Verjetno, da sem v največjem neurju se sedel v avto in jo šel iskat in jo pelil na morje in grozne razmere so bile na cesti in probil razrešiti stvari med nama. Ampak kaj pa se je to splača? Svojo vito, tele rože boste mogli bolj zalivati. Njo sem v bistvu spoznal na Instagramu, mi je sladala v DM, ne, hecam se, jaz sem nje sladal v DM, ker sem bil captain. In potem sem jo pelil na prvi dejt na Bohin, sva šla supat in ja, to je bilo to. Moj življenjski moto pa je boljše nekaj narediti boljš, kakor narediti več. Razumeš? Ok. Zdaj nimam telefona pri sebi, ampak precej še zdaj se najdejo. Mal manj, zdaj, ko imam punco, ampak ja, ljudje so kar kreativni s svojimi vprašanji, pa bom rekel s tem, kaj mi napišejo. Ene par. Tudi kakšno dekle iz prejšnje sezone sanskega. Moram pa povedati, kjer raveš. Skrešen. V fitnessu preživim, jaz bi rekel, kakšno uro pa pol vsak dan, skoraj. Ok. Torej, bil sem v zuni in pride ena punca do mene. Kako že bo, ona prije do mene in je pa tako, predstavljati, da stoji pred mano, ok? In je tako, hej, če bi bil pač pirata, ne, kje bi imel svojo papigo, na tej rami ali na tej rami? In mi je dal tako roko za mano in se te rame dotakne. ja. Riba je kraj živali. Da sem probal prepričati eno punco, bivšo punco, da sem ji še vedno všeč, čeprav se ona že odločila, da nisem. Ampak hej, vsi fante smo gledali bili tukaj. Da ne bom bil ultra super duper uspešen, ker je ful stvari, ki jih hočem narediti in dosežiti in ustvarjati in zaužiti ta life, a veš, v en neki celoti probati vse različne izkušnje. Zato to stvari veliko delam, se veš. Ja. Svojega kužka, ker je nažalost poginila psička je bila. Ampak hej, that's life, vse nas to čaka. Okrog 60 tisoč evrov, ampak ni bil moj denar, tako da, it's ok. Dobro vprašanje. Ne lažem toliko veliko, razen če moram koga presenetati. Včasih lažem tudi samo sabo, kar tudi ni dobro.
Najbolj nora stvar, ki sem naredil kot najstnik. Sem šel pri 14-ih živeti na svoje. Ja, jaz bi rekel, da to. Sigurno. Nekaj, kar ne prenesem. Žvečenja z odprtimi usti, hrana pa to. Ful ne prenesem, da nekdo zra meni kadi, ta dim. Kar slabo mi rata. Ljudje tukaj ful pričakujejo, da bom dal neko noro zgodbo, ampak jaz mislim, da še nisem delal na toliko velikih jahtah, kjer bi si ljudje res lahko prvoščili take kakšne nore ideje ali pa karkoli. Tako da nimam nobene take čist nore prošnje. Enkrat smo sicer mogli z privatnim letalom iskati ljubico od lastnika. Pa mogoče to, pač kar se pač da. Okej, v bistvu v zadnjem letu nisem ful žural v Sloveniji, tujini ja. V Sloveniji niti nisem toliko ven hodil, ker je bil to tak hype. Še zdaj sem zanič videl. Najbolj noro je, ko sem prišel v klub in jaz sem bil še na vhodu, spravo tam imam živi pohod, še v zuni čakam in so me že ljudje upazali, punce in tak najprej, tudi fantje. In so vsi preleteli, kar nekrat folk se začel gužvati, da so čez izhod, v bistvu so ven leteli, slikati name, potem sem komi not prišel v klub, tam so vsi, a veš, za vsakemu probaš se narediti fotko, kar plezajo po tebi, tako je kar crazy, no, mislim, dobro, da sem velik, tako sem se počutil še vedno okej, varenga, veš, ampak ja, oni, ki so bili z mano, so bili tako, wow, kaj se dogaja, tako da sem uporabil enega varnostnika, da sem lahko prišel spod do svojega separeja. Ampak ja, lej, meni je to awesome, a veš, da lahko folk, z njim se slikam, pa tako jim, a veš, polepšam večera. Ja. Knjiga in film, ki ste mu zadnjem času najbolj navdušna. Ok, knjiga bi rekel Atomic Habits, ker ti lepo razloži, kako z majhnimi koraki izboljšaš svoje življenje vsak dan. Mečken, pa mečken, pa mečken, pa leto skupi veliko. Film bi rekel pa Dune. Zdaj bo počas prišel drugi del. Prvi del zato, ker ne vem, mene je toliko navdušil, koliko so si oni dobro zamislili ta koncept teh planetov in kako bo naša družba takrat zgledala, pa kako bodo tiste vesolske ladje izgledale. Igralci so mi bili top, pa muzika. Če ta film gledate, dejte poslušati glasbo, ker je vrhunsko, vrhunsko, vrhunsko. In moj najljubši režiser je režiseril ta film. Definitivno, ko mi čakam na drugi del. Tlele bom pa napisal, da sanski ni enako popoln. Sem zdi, da dosti ljudi to pričakuje. Ja, definitivno. Znači na tem svetu ni popolno razen. Dobro. Lahko bi rekel, da je narava, zdaj, ko sem bil v Egiptu, pa sem gledal tiste ribe pa te korale in mi je bilo tako, wow, to je perfect. Ampak ja, načelno ne sem popolno. Hej, želel bi sporočiti fantom, naj se potrudijo odrasti v moške in puncam, naj bodo čim bolj ženstvene. Ne tekmovati med sabo, nima smisla, že tako gre v svetu.